TV. Kids TV. Dan, Dan, dobar dan, Diana tu in ti si tam. A gremo skupaj? Dan, Dan, dobar dan, jaz sem tu in ti si tam. In veste kaj? Danes ponovimo oziroma se naučimo mesece. Vse mesece v letu, od 1. Do 12. Jo, 12 mesecev ima leto in 365 dni. Poznate že vse mesece? Ne še? Ja, se pravi nekateri ja, nekateri ne. Tisti, ki jih že poznate, jih boste skupaj z mano ponovili, kaj ne? Tisti, ki jih še ne znate, pa se jih boste skupaj z mano naučili. Da bo spoznavanje mesecev lažje, imam tule koledar. Ja, koledar je tisti, na katerega lahko pogledamo, kadarkoli želimo in tako vemo, kateri mesec je, kateri dan je in kateri datum je. No, pa začnimo pri 1. Mesecu v letu. To je januar. Res je. Januar bo v letošnjem letu imel 31 dni. A bi znali vsi prešteti do 31? A poskusimo? No pa dejmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Odlično. Poglejte, tule zgoraj je nekaj napisano. Letošnji januar naj bo mesec želja. Novo leto prinaša 1000 želja, ki so kot zvezde na nebu. Izbiram najbolj svetle, najbolj moje. Nabiram jih v košarico želja. Majhne in velike shranjujem v srce. Lahko jih zapišem, narišem. Predstavljam si, kako se počutim, ko se uresničujejo. Druga za drugo. Vem, da je v tem svetu mogoče prav vse. Wow, kakšna lepa popotnica za novo leto. No, zdaj pa gremo k naslednjemu mesecu, drugemu v letu. To je februar. Letošnji februar ima 29 dni. Letošnje leto je prestopno leto, zato ne bo imelo 365 dni, ampak 366. Mene zanima, ali vi poznate čisto vse dni v tednu. Koliko jih je? 7 dni, zelo dobro. No pa jih naštejmo. Ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petek, sobota in nedelja. Zelo dobro. Pa da vidimo, kaj nam želi avtorica v mesecu februarju, za katerega pravi, da bo mesec miru. Ti strah. Te najprej objamem, v naročje te vzamem, nato pa te nežno spustim. Vdihnem globoko in nežno. Izdihnem počasi zvokom. Kot da piham regratovo lučko ali sveče na torti, ustrajam, diham in piham.
strahci bežite, zdaj me pri miru pustite. Že se selimo na mesec marec, to je tretji mesec v letu. In letošnji bo mesec narave. Narava se zaspano prebuja, zazrem se na travnik, zvončki in trobentice, mačice, vijolice. Ptički žvrgolijo, zeleno travico budijo. Diši po pomladi, kakšno obilje mi narava nosi, takšno brezmejno milino trosi. Polnim se zvonjem dišečih cvetlic, kopam se v mehkih sončnih žarkih. Občutim varen objem smaragdnega miru. Vračam naravi, kar mi daje. Spoštljivost, varnost in pazim na njo. Letošnji marec bo imel 31 dni. In do 31 že znamo prešteti, kaj ne? Gremo naprej, na četrti mesec v letu. Ta pa je april. Vse mesece v letu moramo biti prijazni, ampak mesec april bo prav mesec prijaznosti. Včasih pride vame, sploh ne vem od kje. Vsa zelena se prikrade v mojo glavo. Kadi se iz ušes in švigi iz oči. To je moja jeza, močna, silna. Prihrumi kot divja reka, iznenada, brez opozorila. A zdaj jo poznam, sprostiti jo znam. Opazim jo in vprašam, zakaj je prišla. Stresam telo, če je treba, zavpijem glasno. Nato jo začaram. Vdihnem globoko. Dih zadržim. Izdihnem počasi in nežno z zvokom. Diham in piham in sproščam telo. Počasi opažam, da jeza ugaša in v moje oči prijaznost prinaša. Mesec maj, to je peti mesec v letu. In naj bo maj mesec živali. Ta ljubka kosmata bitja toplih pogledov, željna ljubezni in lačna objemov. Z mahajočimi repki in dvignjenimi ušeski. Čivkajo, lajajo, mukajo, mjavkajo in meketajo. Opazim jih, tako ljubka so, tako čista in iskrena, tako moja. Učijo me sočutja in sprejemanja, so moji najboljši učitelji življenja. In že smo na polovici leta, pri mesecu juniju, ko že lahko gremo na morje, saj je dovolj toplo. Mesec juni naj bo letos mesec igrivosti. Včasih obrnem življenje na glavo. Večer naj bo zjutraj, v četrtek nedelja, za zajtrk pa krožnik kislega zelja. Plešem v dežju, rišem po stenah, obračam življenje po luninih menah. Saj ni vse tako resno, igram se in štejem, kolikokrat se nasmejem. Ko padem, le vstanem in stresem sebe v prah. Nato pa lahkotno zaplešem, v življenju me ni ničesar več strah. Letošnji juni bo imel 30 dni. Se spomnimo, kako preštejemo do 30? Lahko? No pa dejmo. Ogremo nekoliko hitreje. Poskusimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
30. Zelo dobro. Tole štetje nam gre vsakič bolje od ust. Zdaj pa gremo kar naprej, k naslednjem mesecu. Ta pa sliši na ime Julij in je 7. mesec v letu. Julij naj bo letos mesec ljubezni. Ljubi, ljubi, ljubi vse ljudi. Si prepevam z dvignjenimi ustnimi kotički. Na svetu nisem sama. Tu so še mama in oče in stric, pa sosedov matic. Vsi pazijo name in jaz pazim nanje. Najprej pa vedno popazim na svoje srce. Ga skrbno pogledam in vprašam, kako se počuti. Si dobro? Si srečno? Te kaj boli? V rdeč šal ga zavijem, z dišečo ljubeznijo toplo oblijem. Sej to je moje zlato, zlato srce. Veste, kaj me zanima, preden gremo na 8. mesec v letu? Ali poznate vse letne čase? Vse 4? No, da vas slišim. Pomlad, poletje, jesen in zima. Odlično, to so 4 letni časi. Pomlad, poletje, jesen in zima. Krasno, zdaj pa k mesecu avgustu. Mesec avgust naj bo mesec svobode. Oh, kako ste glasne, kar naprej razgrajate in skačete v moji glavi. Zaskrbljene skrbi, skrbno zaskrbljene. Prav nič vas ne maram, pri meni niste več dobrodošle. Najraje lepe misli prihajajo k meni v goste, zato vas odpihnem. Vdihnem globoko in nežno izdihnem z zvokom. Diham in piham. Skrbi skačejo iz glave in se razblinjajo. Oh, kakšno brezskrbno svobodo razgrinjajo. Gremo na 9. mesec v letu. Mesec september. Takrat gredo šolari v šolo. Začne se nova sezona vrtca. September pravzaprav pomeni nek začetek. Naj bo letošnji september mesec veselja. Klepet s prijateljem v pisani viseči mreži je mogočno zdravilo, ko me prežema žalost na žalost. Ta žalost je sama, nesrečna, skrita in tečna. Pred njo bi najraje zbežala, se skrila. A kaj, ko me bo spet našla in zaprla moja krila? Jaz hočem leteti, sijati, živeti. Zato se ustavim. Pogledam žalostni žalosti v oči, jo sprejmem, objamem, vso pozornosti dam, jo ljubeče crkljam. Globoko zadiham, vdihnem in izdihnem zvokom. Moj izdih je dolg, nežen, globok. Diham in piham. Žalost previdno iz mene polzi. Vame se seli toplina. In že je tu mesec oktober, 10. mesec v letu. Mesec bližine. Včasih sem rada sama, ne osamljena, le sama. Takrat sem lahko razvajen otrok, ali prelestna dama. Lahko jokam, kričim, se smejem, zbežim. Drugič iščem bližino, toplino. Takrat sem osamljeno sama in tako blagodejna je tvoja rama. Na njo se naslonim, si odpočijem, vso tvojo podporo užijem. Hvala ti, hvala. Hvala za vso bližino in tvojo iskreno milino. Mesec november, 11. mesec v letu. In tudi ta ima vse dneve,
od ponedeljka do nedelje. Vseh 7 dni ima njegov teden. Ja, vam rečem, čisto vsi meseci imajo dneve od ponedeljka do nedelje. Kaj sprašujete? Kateri dnevi so vmes? No, spomnimo se. Ponedeljek je prvi dan v tednu, potem je torek, drugi dan v tednu, sreda, tretji dan v tednu, četrtek, četrti dan v tednu, petek, peti dan v tednu, sobota, šesti dan v tednu in nedelja, sedmi dan v tednu. Se pravi, ima teden 7 dni, ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petek, sobota in nedelja. Smo si vsi zapomnili? Lahko gremo naprej? V lahkotnem svetu je prav vse mogoče. Sonce za oblakom joče, palačinka plesat hoče, Peter pa v šolo noče. Vse je preprosto in brez pravil. Tam sem lahko oblak, sonce ali mavrica. Moja najboljša prijateljica je lahko zelena barvica. Nič ni prav in nič ni narobe. V milnem mehurčku lahko letim nabirat gobe. Oh, ta lahkotni svet, v katerem tako preprosto je živet. In še zadnji mesec v letu. To je mesec december. Mesec, ki se ga vsi veselimo, saj od dobrih mož darilo dobimo. Nekateri dobimo točno tisto, kar si želimo, nekaterim pa dobri možje prinesajo tisto, kar menijo, da najbolj potrebujejo. Tudi meni se je že zgodilo, da sem napisala pismo, v katerem sem si zaželela neko igračo, ampak dobri možje so vedeli, da imam igrač dovolj in da bom bolj potrebovala zvezek in barvice, v katerega bom lahko risala svoje umetnine. In veste kaj? Prav so imeli, tako zelo rada rišem in barvam. Tako da je potrebno samo zaupati, da dobri možje pa že vejo, kaj je tisto, kar mi v mesecu decembru najbolj potrebujemo. Letošnji mesec december naj bo mesec hvaležnosti. Hvala za sonce, za luno in zvezde, skodelico čaja in drobne snežinke. Hvala za lučke, darila, iskrena voščila. Za puhast objem v mrzlem večeru. Hvala za mene, za tebe, za naju, za svet in za sanje. Zavijam se vanje. Plujem v bleščečo decembrsko noč, polno zlatega praha. Blešči se in lepi na mojo kožo. Ta prah me varuje, sprejema in nežno objema. Pa je leto naokrog. Preden se poslovimo od vseh vas, bi rada, da še enkrat ponovimo čisto vse mesece v letu. Ste pripravljeni? Pa gremo. Januar, februar, marec, april, maj, juni, julij, avgust, september, oktober, november in december. Zelo dobro. Našteli smo vseh 12 mesecev, pa ponovimo še vseh 7 dni v tednu. Ponedeljek, torek, sreda, četrtek, petek, sobota in nedelja. Zdaj pa mene zanima, koliko je teh dni v tednu. 7 jih je in do 7 znamo prešteti? No, poskusimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zelo dobro. Koliko sem že rekla, da je mesecev v letu? 12. Bo držalo. Pa dejmo še do 12 prešteti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12. Zelo dobro. Tako, mesece smo spoznali, tudi dneve v tednu, pa celo šteli smo. Zdaj pa je čas, da se Diana poslovim od vas. Objem, polubček in papa do prihodnič.